Živijo. Sem Matej Cepin in poslušate 73. epizodo podcasta Goreči grm. Tokrat prvo v živo. Javljamo se vam iz Galerije Družina. In se spominjamo letošnjega septembra, ki je marsikoga zelo zaznamoval. Mene ni zaznamoval samo zato, ker sem v podcastu Goreči grm tisti mesec gostil čudovito Jano Lampe iz Slovenske Karitas, ki veliko tvega si prizadeva, daruje celo svoje življenje, ampak me je ta september 2024 zaznamoval tudi zaradi pastoralnega tečaja. To je usposabljanje pastoralnih delavcev, predvsem duhovnikov, pa tudi laiških sodelavcev, tudi laikov, ki poteka sinhrono v enem mesecu po vseh šestih škofijah vsakega septembra. In v letošnji ekipi smo bili povabljeni k izvedbi, poleg moje malenkosti še Benjamin Sitter iz Družine in življenja, sicer iz Krškega, voditelj Družine in življenja, zelo goreč človek, tudi že dvakrat gost Gorečega grma, in pa sestra Andreja Godnič, oseba, ki je bila v času prve epizode na začasnem dopustu v Sloveniji, sicer je prišla iz Venezuele, sestra Uršulinka, ki pa je zdaj zastalno v Sloveniji. In je bila tudi že dvakrat gostja Gorečega grma. Tistega septembra smo se skupaj veliko družili, molili, načrtovali, soustvarjali, izvajali, se družili tudi z drugimi ljudmi, predvsem z duhovniki in tudi z laiki, in predvsem veliko tudi reflektirali, kakšno je stanje slovenske cerkve. Zato zdaj, po teh dveh mesecih, ko smo bili skupaj, lahko rečem, da imamo tisto, čemu pri skautih rečemo hladna preverba. To je tist, ko imaš vrednotenje, ko se stvari že malo poležejo, ko se stvari že nekoliko pomirijo. In smo si skupaj zastavili vprašanje, oziroma sem ga bolj jaz, kam je na poti slovenska cerkev? Torej, slovenska cerkev na poti kam? To vprašanje bo izhajalo iz našega doživljenja pastoralnega tečaja in pa tudi iz sedanjih izkušenj v zadnjih dveh mesecih. Pa da ne bom preveč dolgo časa delal uvoda, predlagam, da gremo kar v akcijo. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejanjiti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Benjamin, Andreja, lepo pozdravljen. Živijo, dobro dan. Dobro večer. Dva meseca je minilo, odkar smo se intenzivno družili, gradili medsebojne odnose, si veliko povedali, se mi zdi tudi zgradili tisto raven ekipe, ko drug pri drugem spoznaš tudi marsikaj, kar ti ni všeč pri drugemu, in celo tisto raven ekipe, ko si to upaš tudi povedati in ko je drug drugemu to tudi v veselje, da je to slišal in čuti do drugega človeka eno tako zavezo, da si to tudi malo vzame k srcu in poskuša reči, kaj pa, če je kaj res. In tudi nam ne bilo vsem trem tole druženje v eno veliko osebnostno rast. Zato me zdaj najprej zanima, da se malo osvežimo, ko smo prišli po dveh mesecih ponovno skupaj, kaj sta počela v zadnjih dveh mesecih. Delali smo pastoralni tečaj, zanima me predvsem na vajnih pastoralnih področjih, kaj si ti, Benjamin, v zadnjih dveh mesecih počel, s kakšnimi pastoralnimi izzivi si se ukvarjal, kje si čutil največji blagoslov, kako se je to kazal in pa kje si morda čutil puščavo. Živjo, Matej. Ponovno hvala za vabilo. Moram reči, da vsakič znova, ko si zbereš mene za nekoga, ki sme sodelovati pri tvojih projektih, pa naj bo to pastoralni tečaj, naj bo to vodenje 9.7 ali pa kakšen od gorečih grmov. Sem mečkeno v strahu, malo presenečen, malo tako počaščen. Tako da v resnici
po tem zelo aktivnem septembru, ko smo imeli tudi pri družini in življenju naš vsakoletni seminar za voditeljske pare Dajemo naprej, je takoj za tistim sledila prva izvedba, se pravi tega prvega vikenda, vodenje 9.7, a ne, skupaj z Alešem Čerinom, ko je kar naenkrat bila ponovna preverba, se pravi malo iz cone udobja, nekaj novega, predvsem publika, ki je pastoralno zelo vešča in pred katero sem se spet počutil ne dovolj kompetentnega in sem imel, hvala Bogu, za seboj izkušnjo ravno tega pastoralnega tečaja. Ko sem prav v tem obdobju, ko smo mi kot ekipa prihajali skupaj, kar se je zdaj na začetku omenil, v bistvu na nek čisto svež in nov način pač doživel, da je v redu, če si dopustim biti jaz. Na tak način, kot si me je zamislil Gospod. In me je to nekako zelo osvobodilo v mojem delovanju in sem potem tudi iz tega imel precej več poguma za čist novo epizodo, bi rekel, razvoja nečesa, o čemer sanjam, odkar sem prvič šel v Exodus leta 2019. Se pravi, da bi neko podobno dnevno spremstvo na poti zorenja v zakonu, kot smo jo možje imeli v Exodusu, imeli tudi pari zakonci, se pravi neko aplikacijo. In to je bilo v bistvu glavnina mojega pastoralnega delovanja v tem obdobju zdaj. 1. oktobra smo štartali z novo ekipco, ki to razvija. Upamo, da na praznik Gospodovega razglašenja 6. januarja pride zadeva dejansko ven med ljudi. Mi je bilo to zelo fascinantno, kako, ko si mi to opisoval že vmes malo. Kakšen pogum mora to biti v človeku ali pa v ekipi na Dižu, da zaposliš, da sploh upaš vprašati, ne vem koliko, 3-4 ljudi, a bi 3 mesece delali s tabo na eni aplikaciji, kaj bo iz nje. Kakšen pogum mora to biti, da nabereš toliko denarja, da jih lahko plačaš te ljudi in da sploh imaš tako veliko potezne načrte. Slovenci velikrat smo zaplankani v svoje slovensko okolje, ta aplikacija pa želi iti tudi izven slovenskih meja. Neverjetno občudujem ta tvoj pogum in vesel sem ja. Ravno danes, ne, ko tole snemamo, je prišla ven novica na vašem novičniku na e-pošti, da ta aplikacija zdaj uradno bo in da smo že pri koncu razvoja. Ja, razvoj še poteka, bomo pa začeli javno predstavljati to, ja, 28. Se pravi, dober teden po prvem gorečem grmu uživo, bo tudi prva oddaja Odnosi so zakon uživo. Sem se ti že vnaprej upravičil, če kopiramo, ampak zdel se nam je dobra priložnost, da predstavimo to aplikacijo v Antonovem domu na Viču, se pravi 28.11. dobrodošli tudi tja. Pogum, hkrati pa zelo veliko enih spodbud od zgoraj. Že to, da so vendarle tudi ti sodelavci, ki sem jih povabil zraven, imeli ta pogum in čudežno imeli čas, samo za ta omejen čas. Se ravno ved, to se mi zdi ne nevadno. Ne vedoč, kaj potem naprej bo. Ne? Kje najdeš 3 ljudi, ki imajo iste 3 mesece čas? 4 mesece čas, stopati s tabo v iste čevle, jaz ne vem, to so res Gospodova dela, to je neverjetno. No? Ja, je velik. Mislim, to sem imel za izjemno potrditev, da smo napravili poti res. Sestra Andreja, pastoralno delovanje v Sloveniji je zelo drugačno, kot je bilo v tvojih prejšnjih misijonih, ampak me res zanima, ker s tabo se pa tudi prej nisva uspela, niti malo pomeni. Kako si ti delovala pretekla 2 meseca? Kaj te je klicalo pastoralno delo? Jaz bi, če mi dovoljš dobro večer, res sem tudi kasneje poslušalcem. Zelo sem bila vesela, da sem bila septembra lahko z vama. Res sem potem še in v molitvo prinašala in procesirala in analizirala. Se mi zdi, če mi dovoliš samo to, da so zame bilo na 3 ravneh, kar se je dogajalo septembra. Prvič, da sem se spet srečala s tolkimi in tolkimi duhovniki in pastoralnimi sodelavci, ki jih nisem videla uživo verjetno že toliko let. Drugo, da je bila naša ekipa, ki je naj bi izvajala temo učenčevstva, smo se odločili, da bomo se šli v resnici učence in je bila Božja beseda v centru in mi je bilo to izkustvo najbolj bogato, kar je potem, kar smo podeljevali, šlo iz tega osebnega izkustva Božje besede. Potem pa tretja je pa sama tema, ki smo jo imeli. Ne?
Tako da potem, ko sem se vrnila, ko sem začela oktober, november uradno, dobro, najbolj močno se mi zdi, ker sem zdaj v teh dveh mesecih živela, je v skupnosti. Ker je dejansko mi je prišlo zavest, da ostajam v Sloveniji. No? Ker takrat, veste, sem še bila vsa taka... Upala si še, da ne. Upala niti ne, ampak nisem se sploh še zavedala, no? Da dejansko se Slovenija dogaja. No? Zdaj po dveh, treh mesecih ja pa čutim, da ja. In je to vstopanje spet v ta naš ritem uršulinski je res luksus, se mi zdi. In uživam to na tem področju in so mi... čuti in duhovnimi okušanji vstopam v to. A ti si se malo crklala? Ja, mislim, spa, klasičen, to je. Lepo je, no, sem zelo hvaležna. Drugo je pa, seveda, sem učim vero in kulturo na katoliški gimnaziji Antona Martina Slomška in vstopam, to drugače sem imela kar nekaj zdaj takih pastoralnih blagoslovov, da sem lahko bila z mladino, tudi z ljubljansko mladino, štajersko mladino ali s kakšno drugo. In sem seveda vsa prevzeta, ker sem pustila 15 let nazaj, recimo, njihove starše v šolah za animatorje, pa v formaciji voditeljev. In zdaj se srečujem z njihovimi otroci. In si videla, da niso bili samo animatorji, ampak so imeli v mestu zasebno življenje in da so nastali otroci zaradi tega. In ne, se mi zdi, je tako nekaj tako doživlja, ker potem probam jaz to vse skup dati dol z polic, pa se spet, ker se ne spomnim dosti, ne. Za nazaj imam zelo majhen memory card in moram stalno brisati, ker imam 2 mega po moje, nič več, bi pa rabila 10 tera po moje. Ampak to je ena taka stvar, no, ta mladina slovenska, te nove popevke, ki se jih moram učiti, ker nimam pojma, ker zdaj se poje prmaši čisto nove popevke in ta eksplozija, ne vem, sem fascinirana dobesedno. Drugo, kar tudi sem sprejela in lahko sem vsak drugi torek v Skatehumeni, v Mariborski dekaniji in je seveda to najbolj ta komisijonska, ker to je zemlja virhen, ne, kako se reče, taka... nedotaknjena zemeljca še, to je, kaj se prihajajo, ne zato, ker bi radi sakramente, pač pa prihajajo zato, ker hočejo biti z Jezusom. Mislim, bum. Koliko je pa takih, ki zaradi poroke pridejo? Zelo malo. Aha. Večina, ker včasih je mogoče bilo tega več, ne, da so ljudje... To je čist drug katehumenat, kakor sem jaz bila navajena prej. Prej si prišel z toga, že se hotel, ker ti je manjkala birma in si hotel se poročiti, ne, v cerkvi, zato da bi imel lepe slike, ne, zdaj pa pridejo, ker se jih je dotaknil Jezus na nek način in zdaj hočejo, ker niso bili, ker doma nimajo nobenega, ki, niti babice, ki je bila verna. Na kakšen način se pa, če si statistiko naredila, sicer numerus je zelo majhen, ampak na kakšen način se Jezus najpogosteje dotika v tem času, po tem, kar si slišala? Ali, recimo, so bile smrti bolezni, ali so dejansko doživeli nekaj, da so prišli v cerkvo, ali pa da so slišali eno pesem, ali pa da so začeli pred Božjo besedo, ali pa... Taki naključni prihodi v cerkvo, ali kaj? Le. Svašta ima. Le. Ali pa dejansko doma, v normalnem okolju, doživijo eno, jaz bi rekla, prav mistično izkušnjo ali kaj. Prav znotraj direktno v žilo. Mislim, nevrjetno. Sem res prevzeta. Potem pa seveda, kakaj pišem ali pa tako in druge stvari, ali pa pričevanja, birmanci, župnije, tako da zdaj končno lahko spet prihajam v stik spet z našimi štajerskimi župnijami, pa probam se znajti, ker zdaj so 3 škofije, pustila sem eno, Mariborsko, zdaj sem nazaj v 3 škofijah in zmeri vprašam sestro Štefko, čakaj, a je Ljutomer naš ali je Domurske Sobote? Ne, ker se ne znajdem, mislim. Tam je bila ena župnija skoraj, to, kot je tle ena škofija, ne? Ja, ne, čist, pa še ampak... niti ne, ja. Ja, no, če vprašam še sebe, kaj sem zadnje 2 meseca pastoralno počel, je zagotovo to en čudež, ki se je zgodil, je to usposabljanje, ki ga je že Benjamin omenjal, to je vodenje 9-7. Zame osebno je bil to en tak dogodek, dogajanje, ki smo ga dolgo časa pripravljali.
In čudež je bil z večjih vidikov. Namreč v to usposabljanje jaz prav, da bi se zelo trudil, promocije nisem veliko vložil. Veliko manj kot v kakšno, manj pomembno recimo stvar. Sicer smo naredili spletno stran in vse, ampak se je, po moje je bil tudi, z lepo slovensko besedo se reče timing. Ne? Ni ta prave slovenske besede za timing, ne? Ker ne moreš reči, čas je bil ta prav. Ne? Prav, da smo ujeli čas, oziroma se je ujel čas, no, s sinodalnim gibanjem. In je dejansko to usposabljanje se napolnilo samo od sebe praktično. Vse, mislim, veliko je bilo promocijskih aktivnosti, ampak nobene jaz nisem sam prav zelo forsiral. So se kar same dogajale in se je to usposabljanje napolnilo in še vedno se okrog njega dogaja. En tak čudovit moment mi je bil tudi, ko je škof Maksimilijan Matjaž na sinodi se pogovarjal z jezuiti ameriškimi, ki imajo program Discerning Leadership in je tako suvereno in samozavestno predstavlja vodenje 9-7 Američanom, ne? In sta si izmenjevala poglede na formacijo voditeljev in tako naprej. Tako da res čutim, da smo s tem in ekipa trenerjev je, nas je 9, ne? Je velika in čutim, da smo s tem res del nečesa lepega, velikega, plemenitega, božjega. No? Bi vaju pa vprašal, zato, kar ste povedala, da ste se pastoralno udejstvovala, kateri goreči grmi so potrovali temu? Namreč, katere potrebe sta prepoznala, da sta šla to delati? Recimo, katere potrebe, Benjamin, si prepoznal, da si šel aplikacijo razvijati? Katere potrebe si ti, da si šla ravno v srednjo šolo, ker najbrž ni zdaj bistveno, da prinašaš plačo domov in nisi imela druge opcije, ne? Ali pa da si šla v katehumenom, ne? Kateri goreči grmi so bili zadaj, da so vaju na tole pastoralno pot peljali, Benjamin? Ja, mene je že od nekdaj tudi ta formacija nas kot Jezusovih učencev zelo grabla in pač že iz časov, ko sem bil na svetopisemski družbi naprej, sem nekako razmišljal, kako nekako nekaj od tega k nam prinesti, tudi v družini in življenju smo se o tem veliko pogovarjali, načrtovali. Obenem pa tukaj ta živa potreba, čist izhajajoča iz najenega konkretnega zakona, ko vidiš, da tudi če si nekdo, ki sicer dela na odnosu, se trudi, pač pride življenje, te povozi in pride en dan, ko pač imajo zvečer otroci neki, potem imam jaz neki, potem ima žena neki in tako naprej in minejo ne vem koliko časa, ko se mi dva ne srečava, ko se zares ne pogovarjava razen tistih najnujnejših logističnih stvari. Na podlagi tega sem tudi začel raziskovati nekatere druge tuje aplikacije, ki že obstajajo, ampak so čist sekularne, a ne? Vodijo čist drugam. Ampak videl pa sem, da kot princip pa delujejo, da pač rabiš neko spodbudico, da te, ne vem, ali da ti za zjutraj zazvoni opomnik, pa te spomne, da moraš tist tablet vzeti, ki ga moraš vsak dan vzeti, ne? Ali pa da te spomne, aha, ti si rekel, da ti je odnos največja prioriteta v življenju, ne, odnos z ženo, kje tvoja praksa to zares kaže, ne, se pravi, koliko časa namenjaš zares temu kao najbolj pomembnemu odnosu, ne, in večkrat sam moram pač ponižno priznati, da ga čist premanje. In sem si zaželel kombinacije tega dvojega, se pravi, poti in dnevnih opomnikov, konkretne pomoči, da bi se spomnil, kaj sploh se z ženo zvečer pogovarjati. Mislim, se pogovarjam z mladimi pari, ki so poročeni pol leta, pa pravim, nama nič ne manjka. Mi dva točno veva, mava še to, pa uno, pa tretjo, pa peto knjigo za prebrati. Sorry, mi da so poročeni 20 let. Logistične stvari se bova že zmenila, ampak včasih nama pa mečkem zmanjka idej, kaj konkretnega, da nama bo v rast, da bo pač na globljem, čustvenem, intimnem nivoju, ko se sploh pogovarjal, ne? Tako. Tako da tukaj se mi ti, da te stvari so me zelo nekako nagovarjale že kar časa. Sestva Andreja, pa tvoji goreči grmi. Tako se mi zdi, a veš ti, ko si prišla iz drugega kontinenta, da veliko bolj očitno vidiš neke poteze slovenske družbe in da ne vem, imam prav, no, da te goreči grmi morajo biti še bolj jasni, ker te tako veliko stvari te po moje šokira, preseneti. Ne vem.
kar vse pove. Ne, probam res na kratko, ne. Ker to gre v kontekst mojega prihajanja v Slovenijo, ne. Me zmeri vprašajo, kaj imaš raka, kaj narobe, si bolana, bo šla ven iz samostan, zakaj si prišla nazaj, zakaj nisi več misijonih. In zdaj probam najti besede, kako to razložiti, da jaz pač grem tja, kjer je on in kjer on hoče. Ne? In to hvala Bogu, jaz imam mojo skupnost, imam moje sestre, imam moje predstojnice, imam hvala Bogu pogorščino. In jaz veliko lažje, se mi zdi. Ne, ti imaš ženo, ti imaš ženo. Jaz imam pa, naša dinamika redovna je pa narejena celostno delažje. Zato on pa je tisti, ki prebuja. In že prej, že leto, ko sva že v Karakasu razločevala, mi je dajal besedo. In ta beseda je bila vedno služkinja, sužnja, sužnja, služkinja. In je gorelo, je gorelo, še bolj kot to. Ampak v smislu najega združenja, ne v smislu, jaz nisem tako utilitaristično, praktična projekti, jaz sem, oprosti, zdaj nočem, ne vem, ampak kako je in bi, in on vedno vpraša, jaz se nekaj hočem greva, ker ne moramo biti status quo, raseš ali pa stagniraš, ne. Tudi v duhovnem življenju se mi zdi in sem zelo si želela to in sem mu rekla. In potem, ko smo bili tudi tle, skupaj mojimi sestrami, ko smo razločevali, ker jaz mislim, da smo vse mislili, da bom šla nazaj misijone, kar mi je dajal na tisoč in eno verzijo, ne vem, če si znate predstav, koliko je v evangeliju teh tekstov o sužnjih in služabnikih in hlapcih in deklah in služabnikih, ogromno. Ampak meni je najbolj močno to, jaz sem bil med vami kot tisti, ki služi. Jaz, ki služim, ne. Vi pa, če hočete biti prvi, če hočete biti pomembni, bote služavniki, bote sužnji, ne. Kaj tudi jaz, ki sem prišel, nisem prišel, da bi mi služili, ampak da bi služil. In zdaj mogoče tudi izmeri rečem, ne, po 50. letu je to le drugače, ker tudi naravno se mi zdi, ta proces zorenja gre v smislu bolj, da ni treba toliko projektov, pač pa bolj ljubezen. Mm-hmm. Da v drobnih, mičkanih, brezveznih stvareh, doma ali pa v šoli ali pa ko smo v duhovnih vajah, služi to pomeni izkazati te geste ljubezni, da je neko skupina, neko okolje, neka soba, prijetna, ljubeča, domača, da se dobro počutijo ljudje. Mm-hmm. Zakaj? Ker znotraj tega se mi zdi, da on najlažje pride skozi. Ko prvo probaš začutiti, kaj drugi rabi, ne glede, kaj je to, ali je to zdravstveno vprašanje, ali je to, kam se bomo odločil, reče naš maša mladina, ali kakšen nekdo, ki je v stiski, ali pa nekdo, ki je res bolečin, ali pa Venezuela, ki še zmeri tako trpi, da me Gospod tle uči, kako objeti tisto situacijo, živeti tisti trenutek in potem služiti. Da potem on skozi te geste male, drobne, brezvezne, bi človek rekel, lahko prije skozi in dela svoj. Torej, kako ti reče zmeri space holder, reče zmeri Matej, ne? Da je prevedi to, ker smo nekaj načaglikizma ali kaj. Tisti, ki drži prostor, ne? Ja, tisti, ja. Ki ustvarja prostor, to kar Angela delala, ne? 400-500 let nazaj. In ko smo razločevali kaj, in ko smo razločevali kako, rekli smo, ne, da grem v službo, ker moram imeti nekaj fiksnega, kar če ne bom kojen metulček, ki bom Andreja, ne, rrnu. In smo potem, jaz... Malo so te ukrotile. Mi pomagajo pristati, ne me ukrotijo. Mi pomagajo, ker je res je drugače. Ne, ni moje misijoni, ampak hočem reči to, da potem, ko smo videli, so bili recimo za šolo, jaz sem šla takoj na zavod Antona Martina Slonška in sem rekla, iščem službo že junija. Ampak potem sem Jezusu na štiri oči rekla, samo ne v razred. In potem sem, zato sva se tudi midva dobila, ne, sem šli malo okolje, sem povedala mojim predstojnicam nekaj, lete bom malo pogledala, kje so potrebe, da bomo potem neko vizijo, pa daljnoročno in tako, ja, smo rekli. In sem končala v razredu. Ampak seveda ne bom zdi na dolgo, ker sem predolga, mislim, ko se vse to klika skupaj.
ko doživiš globok mir in rečeš Jezusu, a ti naredim večje veselje, ko obugam, čeprav ni, meni to ne paše? Ali bi jaz iskala, kaj meni paše in moja trma in, in bi potem z glavo skozi zid in tebi ne bi dali slave, tvoje volje ne sprejmem, jaz pa se potem matram še naprej. Ne? In je bilo tako lepo, ko smo in moje sestre in jaz sem čutila in tisti, ki mi je dal službo in mogoče tudi moje sestre v Rimu, ko smo vse videli, da je želja, da ostanem. Hmm. Jezusova želja, da ostanem. Veš, da mi je ena poved, ki si jo omenila vmes nekje, vmes na sred nekje, še posebej ostala, ko si rekla, ni več to tako, niso več to tako projekti, kot so bili včasih. In sem se spomnil na leta, to je mogel biti tam nekje 2004, 5, 6, ko so se mi dva spoznala na teh škofijskih, medškofijskih strukturah za mladino. Sem se spomnil, in tisti časi so bili vedno časi nekih cerkev kot projekti. A ne? Vse je bilo so projekti, sej tudi mariborska zgodba so bili projekti, vse je bilo, a ne, sej vsaka investicija je projekt na nek način. A ne? In iščem z vama, to, kar smo tudi na pastoralnem tečaju, če se sprašujemo, kam gre zdaj ta cerkev, iščem z vama, kaj se zdaj lomi, v čem so ti prelomni časi. A ne? In meni se zdi, da je, kaj se iz tvoje zgodbe vidi, Benjamin, gradnja odnosov. Vsak dan, kapeljca za kapeljco, gradnja odnosov. Iz Andrejine zgodbe govorila si skupnost, notranji mir, skupno razločevanje, skupno iskanje, sinoda je to. A ne? Se pravi, govorimo o cerkvi, ki ni več cerkev projektov, ampak je cerkev skupnosti, cerkev odnosov. Govorili smo na pastoralnem tečaju tudi o drugih prelomih, ne? Govorili smo o prelomih v svetu, grožnja tretje svetovne vojne ali pa da je že, ne? Govorili smo o gospodarskih zasukih, o novih velesilah, o vseh mogočih stvareh na svetu in tudi v cerkvi. Benjamin, tebe se je še posebej dotaknil tist most na Čuloteki, ne? Ko v bistvu so, reko, so naredili najtrdnejši most, ne, kaj mi ga vsako leto podarili v Srednji Ameriki. Ne, in potem, ko so naredili najtrdnejši most, je tak orkan prišel, da je reko čist prestavil. Ne, in tako se mi počutimo v tej novi dobi. Ne. Kako vidva vidita to novo dobo? Veliko o tem smo že govorili, ampak ne še za goreči grm. Meni je bilo všeč, ko smo nekako uvodoma predstavljali to dobo in ta čas, da smo skušali, v pripravi smo se dogovorili, dajmo poskusiti najti dobre in slabe stvari. Ne? Se pravi, da ne bo samo neka jamranje, pa da uporabim še en anglizem doom and gloom, ne? Se pravi, da ne bo to vse samo neka groza, ampak smo našli kar nekaj takih res pozitivnih premikov v cerkvi, ne? Zelo lepo se mi zdima te, da si jih povzel, no? Se pravi premik k odnosu, Andreja pravi k ljubezni, a ne? In mislim, da smo precej govorili tudi o potrebi po pristnosti, a ne? Se pravi potem, da si dovolimo najprej vsak od nas zase posamezno, da bo v redu, če Gospodu dovolim, da mi vstopi v vso mojo ranjenost, v vso mojo bolečino, v vse moje zamere, v vso mojo jezo, v vso mojo neizpolnjena pričakovanja. Ne? Da se pred Bogom ni treba šminkati v bistvu, ne? Ja, ker v resnici čas, ki ga jaz zaznavam zdaj, je pač čas, ki tega ne prenese več, ker je bilo tega čisto preveč v preteklosti. In generacije, ki prihajajo, so izjemno resnicoljubne, iščejo resnico, mogoče boš ti, Andrej, lahko iz svoje izkušnje sveže, ki je o tem povedala zdaj, ne, tudi iz šolske, iz razreda. če smejo biti dijaki tam resnico ljubni, ne. Ampak dejstvo je, da te generacije, ki prihajajo, in tudi mi smo že taki, no, da v resnici ne želimo fejkati. No. In, zato tudi med podcasti iščemo pristnost in nas ne privlača več tradicionalni mediji, ne, da bi kdo gledal prav velik še RTV Slovenija, kjer mora biti vse zglancano. Ja. Podcast je pa kot neka oblika dolgega formata. Pač pristnosti, ranljivosti, resničnosti. Ne. Tako.
Mogoče je to neka najbolj značilna poteza, ki bi jo zdaj izpostavil. Sestra Andreja, kako ti vidiš te nove čase, kaj je tisto, kar se lomi? Ja, jaz sem res prevzeta nad, nad karizmami, nad novimi, kar nekako, kako, če smo šli ne, čez celo Slovenijo ne, in ko se srečujem z ljudmi, ali so to mladi, ali so to mladi pari, ali so to starejši, ali so laiki, ali so to duhovniki, kako dejansko Gospod z lahkoto prebuja in da pit, da lahko mir upijejo, da dobijo veselje, energijo, motivacijo, ideje, kreativnost, sočnost, skupnost, da potem grejo služiti in grejo misionariti. In grejo v službo, in grejo v šolo, in grejo med upokojence in razložijo. Rečijo, lej, jaz pa, meni pa to pomaga. Ne? In občudujem zelo tisti kroge, ali so to gibanja, ali so, ali so to župnije, ker ti, ki so odgovorni, dejansko prepoznajo, da moramo biti skupaj. Da ni zadosti, tako kot se nam trem zgodilo. Ne? Ker ti daš svoje, ti si dal svoje glavca, ne? In jaz sem lahko dala svoje. Šele takrat se zgodi, da potem, ko se deli, da lahko Gospod prije skozi in se dotakne s tistim, kar dejansko ljudje rabijo. Ne? Jaz tudi tam vidim razliko, ko sem prišla nazaj, kako buhti, kako brsti. Ampak to so vse majhni krogci, ne? Večinoma so majhni krogci. So, ja, vse so majhni krogci, vse so take navadne stvari, ampak kvaliteta. Mm-hmm. Kvaliteta v preprostih, ampak kar je razlika je, da je lušt biti skupaj. Mm-hmm. To mala občestva in pa ena sproščenost, ne mi in oni, mm-hmm. ta misijonska reseta, misijonski duh, da avtomatično za vse se odpiramo in zmeri smo pozorni, kakšen jezik uporabljamo, da nas bojo vsi razumeli. A se ti zdi, ne mi pa oni, zato kar hudičev advokat bom oziroma skušnjavec na nek način, zato ker sem tudi sam, to doživljam na nek način, sem tudi sam skušan. Družbeno polarizacijo doživljam kot enega najmočnejših trendov današnjega časa. Oseba, s katero si se pred COVID-om še lahko na Facebooku pogovarjal, se zdaj mogoče ne moreš več, ker vidiš, da ima čist drugačna stališča. Narazen smo šli in tudi hudič kot razdvojevalec, ne, ta prevod Diablo, sem enkrat slišal, me zelo nagovarja. In kaj če, ne, to je pa zdaj ta hudičev advokat del, kaj če so te mali krogci samo znamenje tega, da je tudi cerkev podlegla tej razdrobljenosti, tej polarizaciji? V tem letu sem šla, sem bila v stični z eno skupino moških iz Emanuela, dokonjevali za moške v Emanuelu. In smo slavili in me zelo globoko se dotakljeno sredi slavljenja. In se slišala noter, jaz sem rabil samo 12. Tam jih je bilo pa mislim, da več kot 30. Ker če jaz prav razumem evangeliji, gre za sol. Smo bili navajeni na statistike pa na mase. In je trajalo 400 let, ampak jaz mislim, da če si vprašal, kaj je zdaj, kako si rekel, prelom. In ko jaz rečem, ko jaz prepoznam neki novega, ki brsti, če je mičkano, če je sol, jaz mislim, da za Gospoda je dosti. Če brsti, mora biti mičkano. Mogoče pa to znamenje, še dodatno. Ne? Kar vidim je kvaliteta ali pa radost. Ker je tako preprosto in se da v tej ritmu, ki ga zdaj živimo. Ker večina ste zakonci in večina vi ne zmorete ritma, dodati si stvari še dodatne. Pač pa v tistem, kar vi živite, drugače je z nami, ker smo samostano, pa drugače je z duhovniki. Ker lahko imamo naša usposabljanja v sredah zjutraj, ne? Ali pa v sobotah zjutraj, ampak vi ne. In večina ste vi ste muka, vi ste masa, ne? In jaz mislim, da prva stvar, ki se mi rabimo prilagoditi in biti vam na razpolago,
je v tem, da se spremenimo našo mentaliteto, kdaj dejansko, ko smo skupaj, vi zmorete biti zraven. To pomeni, ko so mala občinstva, ko brstijo te poganjki Božjega svetega duha, ki navdihuje tam, kjer so potrebe, in to meni daje veliko tolažbo. Če pogledam recimo konkretno, koliko novih pesmi se jaz moram naučiti. Jaz imam kitaro tam in rečem, ne znam, ne znam. A to znaš? Ne, ne poznam te pesmi. Ki je dokaz te duhovnosti, ki je zorela že pri starših, pri vaju, da zdaj vaši otroci znova in znova ustvarjajo pesmi, ki so slavilne, ki so ne več čisto, ne, ker se pičas pa duša lepo idi z mano, ne, ampak to znači so na križ, na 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 na. Mislim, se mi zdi, čeprav to mana že nekaj. No, naši otroci pa še posebej veliko stavijo na pristnost. Če ne drugega, se to vidi po šlapih pa belih štumfih in podobnih stvari. Ih prav nič ne moti, ne? Ej, jedro tele epizode bo pa današnji evangelij, zgodba o današnjem, ki ga bo prebrala sestra Andreja. Zgodba o današnjem evangeliju je pa ta, da ko smo se pred mesecom pa pol nekje pogovarjala, bomo tole epizodo naredili, je sestra Andreja seveda v svoji običajni maneri ni rekla takoj ja, ne, mi dva z Benjaminom naju na vsako foro vržeš, sestra Andreja gre pa razločevati. In potem je videla današnji evangelij in je rekla, ja, treba je iti. In danes, ko jaz sem se ta teden ga prebral in tudi danes, ko sem ga prebral, zelo močno govori o tem, kam gre cerkev danes v teh novih časih. Tako da jaz bi te zdaj sestra Andreja povabil, če ga nam in vsem poslušalcem prebereš. Pa res prosimo Svetega Duha, naj stori, da se nam zgodi ta beseda, da prodre globoko dol in da se vseje v naši realnosti, kjerkoli smo. Tako da potem vsak lahko sliši, kaj mu govori Gospod. V Jerihi je Jezus pripovedoval priliko, ker je bil blizu Jeruzalema. In so ljudje mislili, da se bo Božje kraljestvo takoj razodelo. Neki človek plemenitega rodu je šel v daljno deželo, da bi zase pridobil kraljevsko oblast in se vrnil. Poklical je pa svojih 10 služabnikov in jim dal 10 min, 10 zlatnikov, ter jim rekel, trgujte, dokler ne pridem. Njegovi podaniki pa so ga sovražili in so poslali za njim poslance, ki naj bi sporočili, nočemo, da bi ta zavladal nad nami. Zgodilo pa se je, da je dobil kraljevsko oblast in se vrnil. Velel je poklicati tiste služabnike, katerim je bil dal denar, da bi zvedel, koliko so pritržili. Prišel je prvi in rekel, Gospod, tvoj zlatnik jih je pridobil 10. Prav dobri in zvesti služabnik, mu je rekel, ker si bil malem zvest, imej oblast nad 10 mesti. In prišel je drugi ter rekel, tvoj zlatnik, Gospod, jih je pridobil 5. Rekel je tudi temu, tudi ti bodi nad 5 mesti. Zopet drug je prišel in rekel, glej, Gospod, to je tvoj zlatnik, ki sem ga imel shranjenega v prtiču. Bal sem se te namreč, ker si strog človek. Dvigaš, česar nisi vložil, in žanješ, česar nisi vsejal. Iz tvojih uste sodi malopridni služabnik, mu reče. Vedel si, da sem strog človek, ki dvigam, česar nisem vložil, in žanjem, česar nisem vsejal. Zakaj torej nisi dal mojega denarja v menjalnico in bi ga jaz po vrnitvi iztirjal z obrestmi? In rekel je zraven stoječi, vzemite mu zlatnik in ga dajte temu, ki jih ima 10. In rekli so mu, Gospod, ima jih že 10. Povem vam, vsakemu, kdor ima, se mu bo dalo. Tistemu, ki nima, pa se bo vzelo še to, kar ima. Tiste moje sovražnike, ki niso hoteli, da bi bil jaz nad njimi kralj, pa pripeljite semkaj, ter jih v pričo mene posekajte. Po teh besedah je šel Jezus dalje,
na poti v Jeruzalem. Hvala, Gospod, za to besedo. Če si nekoliko ogledamo, kaj nam ta beseda govori za cerkev danes, ob tem bi rad še povedal, da ko govorimo o cerkvi danes, mi trije nikakor ne želimo pametovati, kaj bi morali neki odgovorni, fiktivni odgovorni ali pa škofi ali pa ne vem kdo delati, ampak mi samo kot trije nekako tisti, ki se imamo za del cerkve, kot ti, ki se imajo za pastoralne cerkve, pastoralne delavce, sami iščemo, kaj je tisto, kamor usmeriti svoje moči, ker vemo, da čas, ki ga imamo, nam je dan, da ni vse, da moramo, ampak da marsikaj lahko zbiramo, se odločamo, pri tem poslušamo in da ne gre za to, da bi mi radi tukaj povedali, kaj morajo neki odgovorni delati, ampak predvsem mi trije, kot trije kamenčki iz mozaika, skušamo risati eno sliko in s tem nekaj malega prispevati. No in če razmišljam o tem, kako sam doživljam to Božjo besedo, mi absolutno najprej pride na misel ta zlatnik, ki je zavit v prtič. V tisti priliki o talentih, ki sem je navajen, ni te besede prtič, saj jaz se je ne spomnim, ali pa mi nikoli ni tako močno odzvanjala v glavi. Funkcija zlatnika, njegov namen, zakaj ga imamo, ne, ker drugač bi lahko zlato bilo pač tudi v osnovni sestavi, ne, ampak so iz njega naredili zlatnik ravno zato, da se bo z njim trgovalo. Trgovanje je pa čist iz ekonomske doktrine iskanje sinergije med ljudmi. Ne. Trgovati pomen v bistvu za moje pojme biti skupaj. Tisto, kar smo prej govorili, trgovati za moje pojme pomeni prebujati različne karizme. Ti me narediš čevle, kar jih jaz ne znam, jaz pa tebi izvedem izobraževanje voditeljev, ker ga jaz naredim boljš kot ti. A ne? In vsak ima nekaj, kar drug nima in se na ta način povezujemo. Ne? Zavid talent v prtič je pa v bistvu skregano z tem, kar je osnovni namen talenta. Talent zavit v prtič predstavlja to, da med nama ni prebujanja karizem, da nisva skupaj, da ne iščeva skupaj, da ne greva skupaj, da se osamljujemo, da je velik individualizma med nami, da je velik vsega tega in doživljam, recimo ravno Benjamin, skozi tvojo zgodbo, skozi mojo in skozi tvoje tudi katehumene, recimo v zadnjih dveh mesecih ravno to, a ne? Da smo vendarle od vseh zlatnikov, ki so nam bili dani, kakšenega pa vendarle toliko dobro investirali, a ne? Pa mogoče ne mi sami, ne vem, ne? Da je nek donos bil, še posebej to čutam iz tistih zgodb, ko se sami nismo pretegnili pa razklali na pol, pa je vsem Gospod blagoslavljal, recimo tole aplikacijo, pa vodenje 9.7, pa tako naprej. Čutim, kako je pa na drug stran velik talentov, ki jih jaz, ali pa tisti ljudje, s katerimi smo skupaj zavijamo v prtič, in to zaradi nekega strahu. Zdaj, koliko je ta strah pristen, lahko spet debatiramo, a je ta zavijalec v prtič svoj strah projeciral na Boga, pa sebe hotel ven izvleči, ali kaj drugega. Benjamin, kaj pa te odzvanja v tem odlomku? Ja, meni je tudi ta prtič simbol vsega tega skrivaštva, vse te nepristnosti. Ne? Moram reči, da jaz sam sem zelo dolgo ustrajal v taki drži. Tudi konkretno glede te ideje, pač bila je čist prevelika in preveč zahtevna in me je tako presegala, da me je bilo tega neskončno strah. In je zaradi tega ostajala dolgo časa zavita v prtične. Nagovarja me pa v tem odlomku tudi to, ne? Pač mi smo poklicani k trgovanju. Ne? Zanimivo mi je tudi pa to, kako v bistvu tej so služabniki sovražijo tega svojega kao strogega gospodarja, ne? Pošljajo za njim
celo delegacijo, da bi preprečila to, da bi bil on imenovan za kralja. Ne? Se mi zdi, da je pri nas zelo veliko krat precej tega. No? Iz tega, ker nas je strah ali razviti svoje talente, ali tako, kot smo rekli prej na začetku, dovoliti Gospodu, da njegov, mislim, tako, v glavi mi je zdaj prišla podobnost, ne. Jezus je bil ob smrti, ko je bil položen v grob, je bil zavit v prt, v prtič, ne. Prtič na njegovi glavi je bil zložen, je pomenil, pridem ponovno. Vstajenska moč ga je obudila od mrtvih, ne. Ta evangelij, to veselo oznanilo o Jezusu Kristusu, ima še danes isto eksplozivno moč, ampak zdi se, kot da mi svoja srca ovijamo s tem pritičem, da ja ne bi dovolil, da se to razpoči najprej v nas in potem čistko v cerkvenem in v družbenem smislu. In ja, tukaj spet ne želim biti črnogled, ker dejansko je ogromno teh svetlih žepkov, o katerih smo govorili. Ampak vendarle, tako se mi zdi, kot da mu še ne pustimo čisto, da zaživi med nami, obenem pa krivdo obešamo na gospodarja, ki je strog in takšen in drugačen. Se pravi, iščemo vzroke za svoje skrivaštvo izven nas in pač krivimo vsakogar, ki bi skušal kaj narediti, razviti talente, ki bi skušal biti zahteven do nas in tako naprej. No, tako da, najbolj znan izrek je, takle imamo. Takle imamo, nič se ne da, reaktivna govorica smo rekla, ne, na tem. Gama. Gama, ja, ja, to je pač, to je v naših teh moških pogovorih, kdo je gama samec, ne, to je tisti, ki ima sposobnost, da bi stopil na čelo, da bi razvil svoj talent, da bi naredil nekaj zares, ampak si tega ne upa, ker nima zares prave vere in potem rajši zameri tistemu, ki si upa in v sebi goji tukaj le sovraštvo in očitke in tako naprej in kjer se le da bo tistega, ki si upa za nekje zarinom v našo hrbet. Ne. Tako, to je ta pozicija, ki se jo se mi zdi tudi v naših krogih, pa tudi jaz osebno, pač se je normalno, ampak ogromno krat se moramo prav iz tega ven zbezati, zares verjeti evangeliju, pustiti Gospodu, da nas prime, pa da nas popelje ven iz tega našega žrtvenega, v bistvu ne, vloga žrtve prinaša tudi neko mero ugodja, ker se ti pač ni treba z cone udobja ven zbezati, je pa res, da tista cona udobja pač ni baš udobna. Malo neha to biti. Ja, ni udobna, no. Malo ni več, ja. Ja, sestra Andreja, kako tebe nagovarja današnji evangelij za slovensko cerkev in sebe? Ja, mene kar mi je tudi ta Betanija, se spomnim, ko sem za Božje okolje, ko me je tako presenetilo, kako Božja beseda dejansko evangelizira. Kako imaš ti svoj koncept, tvoj razum nekaj zanalizira, ne? Ali pa imaš neke intuicije in tako človeško gledano, ali pa kot teologinja tudi. Ampak kako preseneti, ko pustiš, ko ostajaš, ko jo ponavljaš, ko gre, kam dejansko te pele, ker meni je pa najbolj to, kako ima ta človek plemenitega rodu. Mm-hmm. Ne, to pomeni, on ima plavo kri in ima pravico do statusa oblastnika in greh suveranu, da mu da status. Jaz sem bila glih na nagradu celskih, ki so imeli status vojvode v slovenskem prostoru. Sem veliko o tem razmišljala v naši zgodovini, po letu 1000. Ampak zanimivo, da tle pravi, da on ima plan. On gre, da bo dobil status, kralja se bo vrnil, vmes bo pa čekiral, bo pregledal, kdo od tistih sužnjev dobesedno, ne služavnikov, ampak kdo dobesedno sužnjev, se bo izkazal zvestim. In je zanimivo, da mi, ki smo pa vlogi teh, ki imamo te mine, ne, te zlatnike, sploh nam ne poklika ta velika slika, ta big picture, ne, ta šahovnica, velika šahovnica svetovna. In je zanimivo, da je Jezus to tik preden vstopi v Jeruzalem. To pomeni, on je hodil, cel Luka je hodil na poti v Jeruzalem, non stop.
In to je v bistvu perspektiva. Ne? Zdaj pa tik preden gre Jeriha, je čist zraven. In zdaj naslednji bo pa pol Jeruzalem in pravite, vsi so mislili, da se bo Božje kraljestvo takoj razodelo. To pomeni, da bo Jezus prišel noto kot velik frajer, bo rekel tam trnam, bo sklato dol Rimljane in bojo Judje dejansko začeli svoje kraljestvo. Ne? In mene je to... Versko svobodo. Ne samo versko svobodo, ker pri njih je vse. Zato sem to rekel, ker je verska svoboda v Sloveniji kar... Tak koncept, za katerega se borimo, a ne? Nimamo je v šolah, nimamo zasebnega šola. Velikrat imamo to na jeziku, da pač nam ni omogočeno normalno živeti kot katoličani. Recimo, ko smo z sodelavko Andrejo delali raziskavo o katoličanih in civilni družbi, najpogosteje je prišel ven fraza od Danila Trka, da smo drugorazredni državljani. No, samo lahko vprašate naše sestre, ki so v muslimanskih okoljih, Zorica, ki je v Senegalu, kar jaz živiš kot manjšina. Mi smo tako noter v tem našem, da je vse amplifirano, kako se reče temu, ojačano. Razumeš, tragično ojačano, ampak če bi mi res živeli skupaj z muslimani, če bi mi živeli v kakšnem drugem kulturnem okolju, naše indonezijske uršulinke, ki živijo, ki so sami muslimani in so katoličani, koliko procentov? Dobro, ampak ne bi jaz, ne, se upravičujem, no, da relativiziram, no, ampak da mi nimamo svobode verske v Sloveniji. Drugo je, če jaz nisem toliko... Torej, sem to, če bi vprašala anketo med slovenskimi nedeljniki, koliko je v vas prisoten občutek, da ste drugorazredni državljani, bi dobila po moji oceni 70-80%. Ja, jaz se zaradi svoje vere počutim drugorazrednega. No, ampak nedeljniki so katera generacija? Vse. In vsi nedeljniki? Pač jaz trdim, da ljudje od faksa naprej do druge. Milenici. Vsi. Vsi. Da bi 80%, to je moja hipoteza, ne vem, da bi 80% rekli, da se počutijo drugorazredne. A ne? In to je tudi tisti, mogoče je to tudi tisti prtič, v katerega zavijamo, a ne? Da zdaj pač mi ne moremo, ker so pač okoliščine nenaklonjene. A ne? Ravno k temu se hotel prijetno. A ni to tipičen primer te gama pozicije v resnici. No, pač sej lahko, da smo žrtve. Gama je vedno drugorazredna bitja. Žrtev, vedno ja. Je žrtev. Ne? In žrtev, ki ne more nič narediti. Ne? Sem, mislim, moj domači kraj je bil pravkar javno prišel na zemljevid Slovenije zaradi martinovanja in podobnega, ne? Leskovec pri Krškem. Ne? Nismo mogli nič narediti, nič se ne da narediti, nekdo je povzdignil glas proti temu in konec. Ne? Ampak tukaj se mi zdi, da je treba pač narediti zelo jasno ločnico, o čem mi tukaj govorimo. Ali govorimo o politizirani religiji in velikokrat ni te jasne ločnice med nami in tudi tisti tam zunaj, no, ko praviš, da se vedno bolj ne, da postajamo vedno bolj vsak sebi, a ne. Mi skušamo spodbujati k eni pristni učenčevski hoji za Gospodom, smo pa vedno znova tudi sami v skušnjavi, da bi na stvari, tako kot tile učenci tik pred Jeruzalemom, pač gledali politično in da bi pač želeli, da Božje kraljestvo pride takoj tukaj in zdaj na način, kot ga jaz želim vjeti. In to je ponavadi na način pač neke politične moči prevlade in tako naprej. Ali militarne bojaške, ne, prevzema? Ja, tukaj oni so... Ravno zato sem to rekel, ne, ker si ti omenila, zato sem to metaforo vam potegnil, ker si ti omenila, Jezusa, za katerega so upali, da bo takoj prišel in naredil red. Mm-hmm. Ja. Da se bo razvedel kot Masija in bo spedeno v zadeve. Ja. Ne? Ampak jaz mislim, da tudi po drugi strani moramo, ne moramo, ampak je fajn, da vidimo malo širši kontekst slovenski. Če smo mi bili 70-60 let v totalitarizmu, mislim, meni je tako hudo, veš, ko smo tako zahtevni do sebe, kaj vse se dogaja zdaj na svetovnem prizorišču, ko so taki izjemni tektonski premiki, a veš, mi pa
prvič neodvisni, prvič po 60-ih, 70-ih sistematičnih letih totalitarizma, da smo, razumeš, demokracija, ampak smo tako zahtevni, pa šimfamo od prvega dne demokracije naprej. Si ne sliši, dobro, zdaj smo zašli, če se ne, vrnemo. To je tista slika, ki jo ti od druge prinašaš, ki jo mi dva ne moramo imeti. So bile premalo v tujini. Radi pestujemo svojo bolečino, ne? Ampak je normalno, ti ne moreš, mora štiri generacije se menjati, da totalitarizem gre ven iz sistema. In še štiri pa da takrat že nov pride drugače. In še, že prihaja novi, in še štiri generacije, zato da se okus zgubi. Ne moreš ti od sebe zahtevati, mislim, če si bil ti recimo v zakonu, kjer se je dogajala zloraba ali pa nasilje v družini, travma se ne more začeti zdraviti, če prvo fizično nisi ločen od perpetratorja. In šele kasneje, ko si ti že toliko časa, da se telo umiri, da nimaš več tistih flešov pa tiste groze, pa šele kasneje začneš ti procesirati, izrekati in šele čez toliko let in terapije ti lahko začneš zdravljanje. A ne? Kaj pa šele mi, kaj kot narod, poleg tega smo pa imeli masakr. To pa mi smo imeli, pa ne samo od druge svetovne, tudi od prve svetovne vojne. In ko ti pripoveduješ slovensko zgodbo drugim kulturam, drugim ljudem, reče, ma dobri ste, a veš. In ta dialektika, da oni pa mi, to je vse hegelijanska dialektika, pravam jaz, travmatičnih ljudi, ki so dejansko doživeli nasilje. Ker so dejansko, se je to upisalo in ta epigenetika in vse to, mislim, lej, zato je tako pomembno to, kar se zgodi, ko meditiramo Božjo besedo, ko potem gremo v hmaši, ko mi poslušamo pridige, ko se zgodi skrivnost, ko se zgodi Jezus. Ker to je ves čas sistematično, on njemu odpremo vsa vrata in okna, da pride in nam začne menjavati mindset. Jaz ne znam tega prevesti slovensko. Način razmišljanja, način, kako jaz razmišljam, način, kako jaz vidim. Jaz sem rekel, smo mičkani, koliko vas je 2 milijona? In to rečem eni Kubanki, eni Gvajanki, ki jih je 700 tisoč. Razumeš, neče pa kakšni majhni, če nas je pa nas 200, reče Barbados, 200 tisoč. Mi smo bili vedno podjarmeni. Res, kdaj se je pa vaš jezik pojavil? Leta 1000, rečem jaz. Prvi zapisan slovenski jezik. Oni so pa kolonija in Angleža v 400 let, razumeš? Mislim, ko začneš primerjave, začneš reči, pa ni res, nam so zmeri rekli, da Celjani, mi nimamo lastnih plemičev in da Celjani so bili pokvarjani. Ko ti zdaj greš na umetno inteligenco in klikneš Črna kraljica, kaj ti ven pade? Barbara, ki je pokopana, Celjanka, ki je pokopana v Pragi. Ker je bila in cesarica rimskega imperija zahodnega, in je bila madžarska kraljica, in je bila češka, razumeš, mislim, Slovenka. In se ti drugače vidiš to lepoto slovensko. In zato, če mi dovoliš, pa te, da vrnemo se, ker te bomo čisto prijali drugam, ja. Ta oni so mislili, da bo Božje Kristo takoj razdelil in Jezus takoj pove priliko. In reče, fantje, punce, ni tako. To ni tako. Isto reče slovenski cerkvi. Reče našim škofom, reče našim duhovnikom, reče našim sestram, reče našim laikom, posvečenim in zakoncem. Fantje, punce, to ni tako. Jaz rabim mojo Betanijo, moje slovensko občestvo, ki nas je glih za eno malo občestvo, ne, teh 2 milijončka, to je glih tako cortkano, ne, zato, da je luč v tej temi. Ker če smo v sredi, že začela tretja svetovna vojna, je zdaj edino, kar je ta luč njegove moči, ne v tem smislu, da bo on spedeno zdaj politike in bo potem vse fajn, ne, to sem je mene je moral prav egzorcizem narediti, mi je dal Božjo besedo, kako izganja hudiča iz obsedenca geraškega, v geraške deželi. Ker sem tako bila pod vplivom novic, pod vplivom Twitterja, pod vplivom dogajanja svetovnega. V Venezueli, a ne? Ja, jaz sem tako padla noter, da ko smo razmišljali o grehu, ignacijanske duhovne vaje,
prvi teden, mi je dal Božjo besedo in jezuit o izganjanju hudiča. Obseden sem še, čakajmo dobro, sej, res da imam grehe, da sem obsedena od hudiča, tako vodo pa tudi ni. In sem se upirala, Jezus ne bo usmiljen z mano. In vendar, je, iz toliko časa sem potem začela v kontemplacijo iti. In ko sem jaz zagledala to opustošena dežela, to so spomnite se, graške dežele, in on je moral biti na pokopališču, ker je bil toliko demonov, je bilo noter, je bila cela legija v njem. A ne? In je Jezus mi dal čuti, da moj način gledanja na stvarnost je poganski. Jaz ne prepoznam, da on ima plan, da on prihaja in da on je vse v redu. In da jaz samo zvesti in dobri služabnik v malem, jaz danes v moji skupnosti. To tja je moje delo, tam jaz služim. Ti, pri tvoji dragi, ne? Ženi in otrocih, vse ostalo je on in ti si mon. In to me je najbolj šokiralo. Oni so pa mislili, in kako pol Jezus s tako brutalnim jezikom, tiste moje sovražnike, ki niso hoteli, bi bil jaz nad njimi kralj, pa pribelite sem, katerih pričo me ne posekajte. To vzmeri vsi rečejo, ko on tako reče brutalno, je to pedagoški prijem. Zato, da strese in reče, fantje, punce, ne se hecat. Gre za res. Pusti, da ti menjam način razmišljanja in da boš dojela, kaj je kraljestvo. Kdo sem jaz in zakaj ti igraš po mojih pravilih? Zakaj Benjamin igra po Jezusovih pravilih? Zakaj Matej igra po Jezusovih pravilih? Ker to je kraljestvo. Da mi dejansko vemo, kdo je tle šef in mi obogamo. Ja, ravno na to sem se hotel navezati. Če zadnje vprašanje, preden izkoristimo tega, da smo v živo in dobijo besedo tudi poslušalci. Še zadnje vprašanje je, kaj je tista cona udobja, ki jo velja zapustiti, da se ta prtič ne bo več skrival v prti, da se ta zlatnik ne bo več skrival v prtičku. Kaj je tista cona udobja? In meni, ko si ti govorila o tem, da pustiš Božji besedi, da spremeni tvoj miselni okvir, mindset, mi je na misel prišlo ravno to, kar izkušam že celotno letošnje leto. Vsak kvartal se je zgodil kakšen čudež, ki se mi je še na začetku kvartala zdel, če bomo pa tole zvozili, bo pa res mogel biti čudež in na koncu se je zvozil. In to se je zgodilo ne na način mojega prizadevanja, ampak na način, da je Božja beseda pokazala, kam moram niti ne stopati mogoče, sam kam moram pogledati. A ne? Kako naj gledam na svet. A ne? To se mi zdi zame tista cona udobja, zato ker jaz kot desc imam ta impulse-response zelo grajen, v smislu, če bom jaz naredil to, se bo zgodilo to. A ne? In zato moram, pač jaz pritisnem na te pa te tipke, ne? Da bom uspešen v življenju. A ne? In zame osebno je zapustiti cono udobja, torej kaj delati v teh prelomnih časih. Zapustiti cono udobja je zame to, da dopustim, da mi beseda da tudi eno možnost. Pa imam pa zelo težavo, ker nimam dovolj podatkov, da bi rekel, a je to zdaj res bila Božja beseda ali ne? A je to res povedal ali ne? A ne? Tukaj mi pa, ne vem, Bob Goff, vse sem o njem tudi snemu z Markom Zumpandoro eno epizodo, ki pravi Bob Goff v svoji knjigi Ljubezen deluje, pravi, Jezus, če te jaz nisem štekel, boš pa še enkrat povedal, aj prav. Ne? Ja. Da tako zelo, zelo sproščeno pride do Jezusa in reče, lej, stari, jaz nisem zastopil, še enkrat. Tako, veš, kje stanujem, če boš slučajen rabil. Kaj pa je zate, Benjamin, se stopi iz te cone udobja v tem času? Zate osebno ali pa za vašo organizacijo? Mogoče zame čisto osebno, no? Ker v resnici se mi zdi, da v tej želji, da bi ja vse naredil prav, v tej želji, da ja ne bi kakšne napake naredil, seveda je pač ta želja zelo paralizirana s strahom, da bom kaj narobe naredil. Ne? Sem veliko krat ostajal v coni neudobja in neaktivnosti, čeprav vse sorte dogajajo, tako kot sem rekel, ampak za moje občutenje moje lastne poklicanosti sem vendar le ostajal tam v meji varnega. Ne? In
se bal narediti korak in potem so mi prihajale te gama kvalitete na dan. Se pravi, ne kvalitete, ne. Se pravi, občutki... Gama občutki. Gama občutki za mir in... It's a gama feeling. Recimo, ne, a veš, in vidim, no, kako v resnici, prav točno to, kar si zdaj pri Bobu Goffu omenil, pač, da gremo naprej, da delamo v želji, da bi delali Božjo voljo, pa da ga hkrati prosimo, glej, poslušaj, jaz bi rad delal tvojo voljo, razodevaj se mi, pejmo v Božjo besedo, iščimo, ne, in Gospod bo pokazal, če ne na prvo rundo, pa mogoče na drugo, pa na tretjo, pa na peto, ti sem pet naprej, pa deli, pa razvijaj te talente, ne se skrivati, ne ostajati nekje odzad, ne biti varen, ker tam pač lahko ti kontroliraš in obvladuješ vse, pejti na postolovščino z Gospodom, pa bo on odprl ena, druga, peta vrata. Če jih bo pa zaprl, to se mi je pa zares zdaj kar na parkrat zgodilo, da so se zaprla ena, ful enih stvari se je zaprl prej, preden se je zares odprl. Se pravi, pa da greš v tisti trenutek, ko se nekaj zapre, z zaupanjem, ok, Gospod, tule še ni, gremo dalje, bomo videli, kje pa mogoče bo. In v tem smislu, da, a veš, ko se ti nekaj zapre, pa ni po tvoje, ne, to bi bila scena, ko ni bilo tako, kot bi si učenci želeli, da ne greš zaradi tega v zamero in v jezo, ampak da greš naprej z zaupanjem, da, ok, to ni bila Božja volja, ne, tako, kot ne vem, apostol Pavel, ne, ki je probo je tukaj, pa tam, pa sem, pa kje, pa se mu je pol sanja tist Makedonc prikazal, pa je šel pol v Makedonijo. Duh ni dovolil, da bi delovali tam, pa tam. In večkrat, ko gremo naprej, glej, se tudi Sveti Duh bo varovalka, ne bo dovolil nekih preveč hudih napak, se mi zdi. No. Ko menjaš strah pred napakami, ravno prejšnji teden sem slišal en fantastičen izrek na to temo, sej tudi tebi sem ga včeraj povedal po telefonu, ko so se pogovarjala, razlika med začetnikom pa profesionalcem je v tem, da je profesionalc večkrat zabluzil, kot je začetnik sploh probil. Profesionalca naredi to, da večkrat zabluzi, kot pa začetnik sploh proba. Ne? Yes. Ja, sestra Andreja, v parih povedih, kaj je zate osebno? Poudarek v parih povedih. Tista, kaj je zate osebno tista cona udobja, ki jo se trudiš zapuščati v tem času? Zdaj, v tem obdobju je to razlastitev. Moja Mija, Sveta Marija do človečenja, uporablja izraz, da ne bi ranila ljubezni. To je njen izraz tipičen, ko hoče reči v odnosih, še posebej v skupnosti. Ko se učimo biti skupaj in ko slavimo in ko delamo skupaj, ne? Da ne bi ranila ljubezni. To pomeni, da se jaz razlaščujem mojih pričakovanj ali pa užaljenosti ali pa idej ali pa da bi jaz se zmeri rekel pater oblek. Jaz mislim, iti iz cone udobja je, da se res, da sem pozorna na drugo. Ne stalno moj bobek. To jaz mislim, da je iti ven iz čisto brezvezno vsakdanje situacije. Jaz ne govorim zdaj tukaj o veliki mistiki, ampak narediti dan tako, da je Jezus, ki je zraven, ki vse to gleda, da mu je lepo, da je Betanija zanj. In naša skupnost, in naša gimnazija, in naši duhovne vaje, kamor me pošljajo, ali pa pridga, ali pa pričevanje za birmance, ali pa ko vidiš nekoga na ulici in poveš, da je to stolnica iz leta takrat in takrat. Ne? Da lahko prijemo skozi. Da bi bila orodja, te prav razumem. Da sem kanal, da sem inštrument. Mm-hmm. Ker vsi slišijo isto melodijo. Ljubezni. Ali so verni, ali niso verni, ali so Sloveni, ali ne. Ena je melodija ljubezni. Spoštovani prijatelji in znanci, hvala, ker ste prišli. Vabim vas, da tudi vi participirate pri tej epizodi. Andreja bo vam prinesla mikrofon. Ne bomo vas snemali v obraz, tako da bo identiteta v veliki meri celo zakrita. In vas toplo vabim, da sodelujete z mnenjem, morda tudi vprašanjem za koga od nas treh. Ali pa s osebnim pričevanjem celo. Pa res vas povabim, da.
Marjeta Pija. Moja sestra. Vprašanje moje je čisto preprosto. Kaj ste vi izvedeli o Sloveniji, ko ste hodili po cerkvi na Slovenskem, ko ste hodili po pastoralnem tečaju od kraja do kraja? Jaz sem zvedel, ampak to je zelo biased mnenje. Se pravi, mnenje ima že podlago na to, kar sem že prej odkrival, premišljeval, da se bojimo preveč na globoko preuprašovati stvari, ampak rajš delamo, rajš ponavljamo stare navade. In da smo desetletni padec vernikov na letni ravni, 10% padec na letni ravni vzeli za samoumevno in da je to nekaj, kar je itak zunaj naše kontrole, saj v veliki meri je, ampak da mi bomo še naprej ponavljali bolj manj stare navade in da tisto, kar nam nekdo od zunaj pove, je sicer luštna spodbuda, ampak ne bomo celostno skočili v nič, zato ker bi rajš ta čas, ki ga še imamo, ki smo itak vsi 60+, preživeli v enem miru. Jaz sem izvedla iz pastoralnih tečajev letošnjih, da je PIP zelo kvaliteten dokument, ker je skupna vizija bila zelo jasno definirana in da so bili tudi izzivi dejansko res intuitivno zelo, zelo dobro zastavljeni. In pa sem se naučila, da je dejansko naša slovenska cerkev šla skozi zelo veliko preizkušnjo in je še verjetno, da ta dokument, ki naj bi združeval in nas poslal v služenje centralnoevropske evangelizacije, se je tam nekaj zalomilo. Tako da zdaj nimamo več skupne vizije, če jaz prav zastopam, če sem jaz prav dojela. In zato je težko izbirati, delati odločitve, ki nas peljejo kot eno samo telo naprej. Zaradi tega ni motivacije, to pomeni te energije, da bi videli smisel delati skupaj in hoditi skupaj. In potem tudi šepa identiteta kot eno občestvo, ki je zelo pomembno v našem slovenskem telesu. Da smo kot eno katoličani, je to? Mi smo eno, mi smo ena familija. Ampak da se ne doživljamo tako, ali? Ampak nekaj se je moralo zgoditi, ker dejansko dokument predvidi in da intuicijo. Vseh 6 izzivov, jaz mislim, da je bil totalni zadetek. Ampak nekaj se je vmes zgodilo in ta dokument ne povezuje, oziroma, ampak vsekakor jaz ne morem iti tja, ker ne poznam stvari. Jaz mislim, da rabim še 5 let, pa da me fajn tutorirate, ko se reče, da me fajn trenirate. Mislim, da ne poznam dovolj stvari, ampak na vprašanje bi tako rekla, no? Benjamin. Jaz sem videl, da tudi kot laik, ki sem aktivno soudeležen v pastoralnem delovanju cerkve, internega duhovniškega dogajanja ne poznam zares v podrobnosti. Ne vem dovolj dobro, kako veliko se dela. Sem pa dobil jasen občutek, da se velikokrat dela zaradi aktivnosti samih. Da se zato, da se dogaja in da se nam morda res ne bi bilo treba vprašati o smiselnosti dogajanja. Dobil sem zelo močan občutek čiste različnosti, tako moje notranje čutenje v eni, drugi, peti škofiji, šesti škofiji je bilo popolnoma različno, kot da so to res različni svetovi. Videl sem žepke svetih, zagretih božjih duhovnikov in sester in katehistov in katehistin, predvsem katehistin, ki v resnici gorijo za Gospoda in vsak v svojem vplivnem območju delajo za res največ, kar se da. Videl pa sem tudi to, da so zelo jasno nekatere stvari, o katerih se ne sme govoriti. In
prav v tistih bi pač iskal izvirni greh, tisti prtič, o katerem smo govorili v cerkvenem smislu. Moram reči, da post festum sem se precej začel spraševati tudi o vlogi nas, društev, gibanj, organizacij, ki verjamem, da razvijamo talente, da delamo z upristnosti, ranljivosti, da spodbujamo k živemo osebnemu odnosu z Gospodom in se mi zdi to nujno in dobro delo. Včasih se mi pa zdi, da morda delujemo tudi kot, spet bom uporabil angliško besedo, enablerji, omogočevalci, ki preprečujejo, da bi se kak prosti pad in soočenje z resničnostjo zgodil pravočasno ali pa hitreje in morda na tak način ne delamo koristi, ne vem. Tako, no, to je pa čisto moje osebno preopraševanje po tem. Če mi dovoliš samo še to, tudi bi morala dodati, sem srečala se z velikim številom ljudi, možakarjev, ki se dejansko vsi dajo za. Ja. In da ima Gospod, in da mi je to tako, rečem možakarjev, ker večina so bili res duhovniki v vseh škofijah, tudi pastoralni sodelovci, ampak večina, in dejansko Gospod lahko iz take mase, ker gre za maso, dejansko ogromno naredi, bo pa zelo drastična razlika čez 10, 15, 20 let, ne, ko bo pa kar naenkrat kar veliko število šlo mogoče v bolj pasivno vlogo in bomo takrat doživeli dejansko reorganizacijo radikalno. Zato srčno upamo in molimo, da bomo se pripravili na ta, da bo ta prihod mehek, da ne bomo zgubili spred oči Gospoda, ki ima plan, ki ima načrt. Ok, hvala. Sigurno je še kdo, ja? Ja, dobro večer, Gašper. Hvala za te besede in pa za to povabilo k pristnosti. Se mi zdi res nekaj, kjer je prava pot, ampak bi se navezal na sestro zdaj na koncu, ki je če se res vprašamo, slovenska cerkev 2035-2040, po vsem te, kar ste izkusili na terenu, kje jo vidite, kaj vidite, kako bo stala, kakšna bo, kaj se vam zdi, pa mogoče optimističen ali pa bolj mogoče optimističen scenarij. Kdo bo? Ja, jaz mislim, da to, kar tli po žepkih, kar je pristnega in kar nas je, upam, da se lahko štejem, da iščemo in hodimo z Gospodom, to se bo zagotovo, če je pristno, se bo okrepilo, ker Gospod, pač lakota bo večja. Ne? Pač tukaj, če prinesemo še ta, ne vem, ti si enkrat govorila o tem podvojenem, pospešenem tehnološkem napredku, ki prihaja, ki bo v naslednjih 15 letih pomenil dvakrat toliko, kot je bilo v preteklih 30 letih, če ne pride kakšna, ne, tretja in tako naprej, ne. To bo pač pomenilo obenem tudi neko silno razčlovečenje, ne. In pristni človeški stik, kjer boš imel nekoga zaprijeti, pa jaz si upam reči, da tudi smiselna, zdrava uporaba tudi kakšnih digitalnih orodij, ne? Ampak kot podpora temu stiku, mislim, da bi lahko pomenila tudi prebojne, če smo pri optimističnem scenariju, prebojne elemente, kjer bomo morda že lahko govorili o nekem novem prebojenju iz teh žepkov ven. Bog daj, da bomo toliko tako slani, a ne? Da bomo tako dobra sol, a ne? Tako nekako. Jaz se vidim kot množico malih krokcev, tako kot je že sestra Andreja nakazala, z še manjših krokcev, množico še manjših krokcev, pristno povezanih med seboj,
manjšo pa institucionalno navzočnost v smislu škofij, dekanij, župnij, teh ravni bo manj, veliko več bo pa teh mikro ravni. In vidim tudi tok razčlovečenja in tok pomankanja človekovega dostojanstva izven cerkve, da bodo potrebe tistih, ki ne bodo deležni takega supporta malih skupin, tako velike in tako očitne, da bomo po cestah videli veliko klicev tistih, ki bojo ostali brez hiš, tistih, ki bojo imeli duševno zdravje, težave, da bo zelo očitno, kdo je tist, ki mu je treba pomagati in da se bo iz tega tudi ena nova krščanska, humanitarna in civilna družba razvila, ki tudi ne bo toliko institucionalno prisotna, ampak bo pa prisotna in bo imela pomen v enih mikrokrokcih. In vprašanje, ki se mi pa tukaj pojavlja, je pa, koliko ljudi bo tudi svojo kariero pripravljeno dati v te stvari, a ne? Ker teh, koliko ljudi bo, ki bojo delali full time, ne? Ker zdaj je ogromno duhovnikov, ki dela full time, ogromno, kar nekaj je tudi teh drugih institucionalno zaposlenih oseb, pol bo pa po mojem se to mečken preoblikovalo, da bojo finančni viri za te ljudi veliko bolj od spode na vzgor izdarov, pa malo tudi mogoče iz teh družbenih tokov, ne, za nevladne organizacije in tako. Tako si jaz nekako predstavljam. Jaz imam veliko upanje, res, ker glede na to, da imamo dvojino in nas ta definira, na nek način sem prepričana, da ta močna točka, to, kar smo mi močni, in to je odnos, in ker je Gospod ljubezen, Sveta Trojica je ljubezen, to pomeni, da smo mi specialci za njegovo znanjevanje. Že po jeziku smo njegovi take specialne enote misionarjev. In mogoče v septembra smo mi večkrat slišali kakšno kritiko strani naših udeležencev, teh naših pastoralnih tečajev, da zvenimo zelo protestantsko. Da vedno Božja beseda, ne pa zakramenti. In smo vedno probali reči, da zakrament ni živ, če beseda ne aktivira garancije, da v tem, v tej formi in materiji se zgodi Božje, Jezus, Sveti Duh, nebeški oče kot moj oče in jaz njegova hčerka. Ne? Da vsak zakrament postane vidna stvarnost nevidnega, ko jo pripravi Božja beseda, ker razrehlja zemljo, da se potem to transcendentalno, ta transcendenca, ki je zakrament v resnici, zgodi. In sem prepričana, da 2000, kdaj smo rekli, 45, 50? Ja, ker se bo dogajalo na našem teritoriju. Bo to, to je občestva, ki bodo, se bodo zbirala okrog Evharistije, okrog adoracije, okrog Gospoda navzočka v Evharistiji. Sem pa prepričana, ja, da nosilci in kateheti bojo dejansko bolj lajki, ki bojo doživeli klic za služenje in misionarji in tako naprej. In da bojo dejansko duhovniki in me, redovnice, sestre, ki bomo pričevali za posvečeno življenje dejansko v službi misionarjev. Se pa ne bojim za Slovenijo, ker smo od Cirila in Metoda Eme Krške do vseh naših profilov duhovnih imamo nek zelo jasen duhovni psihološki profil slovenskega sočutja in čutenja z drugim. Tako da se veselim Slovenije. Ne vem pa, če bo še demokratično, to pa ne vem, kam bomo šli. Hvala. Še kdo, sigurno? Dominik. To mislim, da je najmlajši poslušalec in gorečega grma, ja. Moje prvo vprašanje je v bistvu za Mateja in me zanima, zakaj te je toliko nagovoril goreči grm? Nagovoril me je zato, ker sem v eni točki svojega življenja, ko sem bil star približno
20 let gledal film o Mojzesu in sem v tistem filmu še posebej doživel ta goreči grm, ta prizor gorečega grma, ne vem zakaj točno, ker tudi tist film zdaj, ki ga gledam, je še dostopen na YouTube, to ni tako zelo kvaliteten film za igran, ampak mene je čist potegnil noter in sem čutil že takrat eno tako, lahko rečem že zdaj kar zdravo, se pravi poklicanost k voditeljstvu. Pa ne, da bom jaz voditelj, ker jaz sem bil vedno mičken zadej, za v srednji šoli, za sošolci in tako naprej. Nisem čist zaradi svojih oči, ki slabo vidim in tako, nisem bil tako zelo v jedru vsega skupaj, ampak sem se malo na stran držal. Ampak prav k temu, da se lahko nekaj naredi, da lahko pustim tudi jaz eno sled v življenju, čeprav mogoče imam kakšno pomankljivost, lahko tudi jaz kakšno sled v življenju zapustim za sabo in menim, da je to, in pa sem se zaradi tega šele kot 20-letnik skautom opisal, in menim, da je to tisto, ta glavno sporočilo, ki ga ta podcast hoče imeti, da vsak od nas lahko za sabo pusti eno sled in da ravno zaradi tega, ker imamo, vsak od nas je videl že ene goreče grme v enih drugih oblikah in ravno zaradi tega ne smemo svojih talentov v prtičke zavijati. Moje drugo vprašanje pa je, kje ste se prvič vsi trije spoznali? Ni bilo vsi trije. Jaz sem Benjamina spoznal, ko sva v isti hiši delala. On na Svetopisemski družbi Slovenije, jaz pa na Socialni akademiji, to je bilo pri jezuitih. Tam je bil en pater Silvo Šinkovec, ki je imel eno vizijo, da bi v tisti hiši pri Svetem Jožefu ustvaril en tak, v angleščini bi se rekel community center, skupnostni center, torej da bi več krščanskih organizacij imeli tam svoje prostore in bi prihajali med njimi do oplajanja. Sestro Andrejo Godnič sem pa spoznal na Medškofijskem odboru za mladino, kjer so men dopovedovali, da jaz ne sodim noter in da sploh ne vejo, zakaj hodim. Ona je bila pa tam edina, ker tam so bili bolj manj sami duhovniki, pa redovniki in redovnice, edina, ki je prstopila, jaz sem bil takrat mlad, mene je takrat to še zelo prizadeli in jezili in bi sem hotel kaj narest, a ne, da bo drgač. Zdaj, če mi rečejo, ti sem ne sodiš, jaz rečem, hvala Bogu, en del manj. Takrat pa ni bilo tako. Ona je bila pa takrat edina, ki je rekla, veš kva, ti si tok naprej, malo je znala na duščo popihati. Ti si tok naprej, da oni te še naštekajo, ampak tako ni tega rekla, ampak je tako v smislu, lej, vse bo še dobro, boš videl. In evo je. Zdaj pa to sta bila ta stranica, pa ta, zdaj pa sam še ta manjka. A smem samo še odpovedati, da je Matej na MOM-u bil edini... MOM je ta. Medškofijski odbor. Mi smo hodili okrog, kakor se tak lep slovenski izraz, mačka okrog vrele kaše. Matej je bil pa edini, ker je bil toliko v svetu, kot scout in to drugače, po računalniški izobrazbi in tako, da je znal dati prst na zadevo in jo poimenovati. In je bilo meni neskončno olajšanje, da nekdo tam zna poimenovati stvari, o katerih mi probamo priti do dna. In je bil velik dar in sem se veliko naučila od njega. In moram priznati, da tudi zdaj, ko sem padla nazaj v Slovenijo in ko me je poklical, če bi šla septembra okoli na pastoralne tečaje, sem iz tega izkuštva, kar smo prej delali skupaj, imela tudi veselje dejansko, ker sem videla, da se bom veliko naučila. Mislim, se res, hvala Matej. No, daj povej, kako sem se midva spoznala. Čuvala si nas, ko smo bili otroci. To pa ni bil kompliment za starost. Ja, 53 let stara, jaz sem bila prijateljica, sem še prijateljica z mamo in Atijem, z Vilmo in Danijem, ampak njega pa ni, jaz sem samo brala in sem slišala veliko, berem, družina in življenje
Ampak potem on reče, da bo Benjamin Siter z nama. In jaz zaupam Mateju, če je on dobil ekipo, bo v redu. In potem je bilo katastrofa. A smem... Ja, povej direkt vse. Ja. I am last 5-minute guy, recimo, ne? Prvi komentar. Jaz pa, fantje, bomo začeli pripravljati, avgust, konca avgusta, ja. Bomo se mi spravili začeti pripravljati, če 1. septembra imamo že prvo, ne, tako izgleda v tem ekipi. Sestra Andreja se ima za ful sistematično, ne, kao. Potem jaz pošljem Excel, dajmo fantje, napišite, kdo bo kam kaj vozil, pa kdo, da se jaz doma zmenim, kdaj rabim avto. To sem jaz najhitreje naredil, a se strinješ? Se strinješ. Ja, sploh ne vozim. Kamer ne bi. Jaz, kako si rekel? Ne maram Excel. Ne maram Excel. Tako da, jaz si nisem znal takrat, če predstavljam kam to. Bravo. Zadnji teden pred septembrom, mi nimamo nič, nimamo pojma, mi to nimamo jasno, kako je, no, ampak jaz sem tako doživljala. No, 2 dni pred prvo izvedbo sem jaz fasil COVID. Vse, kaj Jezus, prosim. In potem kličem Mateja, vse, kaj Matej, si ti prepričan? Da je ta tip v redu. Da gospod Siter. Potem pa pridemo prvič, jaz sem ono, wow, ne, ker potem pa pride, začne, ima perfekten PowerPoint, zna povedati stvari, klika profesionalno, jaz sem gledal z nekaj Jezusu. Tiho, ko miš, pa ubogej. Ampak sva se dobila na WhatsAppu, povej. Ja. Ne, ja. Zelo všeč mi je bilo, kako smo znotraj ekipe se učili. Mislim, za me je bilo to malo novo, ne? Nekoga, ki ni bil vajen v potencialno konfliktnih situacijah, se jasno izražati, ne? Mi je bilo z tega vidika dragoceno, ker Matej pa zna biti taka, ne? In zna stvari direkt povedati. In jaz se takrat tako pač čist fizično v telesu malo znemirim, ojoj, kaj bo pa zdaj, ne? In potem Andreja zna tudi odreagirati, tako tam, jaz sem jih malo pozval. Malo sta včasih bila naporna, ker sta se res usklajevala precej, Matej zelo binarno, matematično razmišljal, govoril. Andreja zelo karizmatično, pa se ima za sistematično, pa ni naplana. In potem smo tako pač obenem se pa naučili skozi vse to iti, se sprejeti v svoji različnosti, tako kot si ti Matej uvodoma povedal. In v bistvu je potem prav to vse skupaj bilo tisto, skozi kar je gospod v resnici po mojem pač lahko naredil, kar je imel namen narediti, oziroma kar je z nas lahko potegnil. No? Pa vsakeč smo začeli z Božjo besedo. Ne? Nujno. Ali smo se pripravljali, smo začeli z Božjo besedo, ali pa smo šli na tisti kraj, kjer bomo izvajali pastoralni tečaj in smo šli v Božjo besedo, da nas je v bistvu Božja beseda dala na isto frekvenco, na isto stran, na same page, smo zmeri rekli. In potem si videl, da imamo iste fore in da v bazi gospod lahko v miru dela. In z Benjaminom in z Matejem in z mano, tako da bi res izkustvo in smo bili zelo hvaležni. No, jaz sem zelo hvaležna za to. Tako da, Dominik, prevodil si knjigo spominov. Ja, vidiš, smo padli noter. Hvala. Ma še tretjega ali je zdaj že? Ali ima kdo še prvega? Komentar kakšen, da ne bomo samo mi pametnjakoviči. Aleš, zdi se mi, da smo v tistih časih, ko so bili apostoli pričakujoč Svetega Duha, ko jim je Jezus rekel, počakajte na obljubo. Ta obljuba po moje še vedno vela Svetega Duha. In potem, kako je bilo vse drugače, ko je prišel? Iz enih strahopecev, oznanjevalci, po 3000 na dan se mi jih je pridruževali, pa še druge dni po 2000 na dan, pa to ni bil New York tam, ne. Kako prebuditi tega duha? Kako se napolniti Svetim Duhom, da ljudje vse spreobrnejo, tako na sporočilo apostolov, spreobrnite se, so se kar. In potem so stvari zalaufali in je šlo po celem svetu v nekaj generacijah. Se je spreobrnil skoraj
celotno ti svet. Kako napolniti, kako napolniti se svetim duhom? Mi, kako pomagati drugim? No? Še eno vprašanje. Koliko morda duha se pa že videlo v tistih mehurčkih nekih? Ali pač ne? Pri svetem duhu je treba dati se na ženski mood, na žensko, kako se reče? Tega ti, Aleš, ne boš mogel kapirati, no zdaj prevajam simultano. Hvala. Od napise, to pomeni, ženski princip je hrepenenje, odpreš in sprejmeš noter. Sveti duh je že v nas, mi smo tempelj. In nehat brcat, nehat držat volan, nehat tišat, nehat sprostiti se in se prepustiti po žensko. Ker tudi ona je ruh. In samo fake it till make it po angliško, ne? Rečem, delaj se, dokler dejansko ne boš globinsko izkusil. Tudi če še ne izkusiš, tudi če še ne veruješ, zato tako pomaga iti med slovljenske skupine, karizmatične skupine, eksperimentirati, ko občinstvo, ki je okuša, zna okušati svetega duha in ogen in radost in veselje, da se tam malo sprostiš in se prepustiš, da pustiš, da prevzame pobudo in potem samo dejansko biti vse čas nekje pripet in opazovati, kaj se v tebi dela, ker se razliva. Ne, ampak daj se nam piti, da bomo eno. Pijmo ga, da bomo eno. Ne. Se mi zdi, da je svega in prav prvi znak teh pogankov, teh brstenja, tega, kar prepoznavamo kot neka nova oblika biti z Gospodom po teh malih občestvih, je točno to, kar so sadovi svega duha. Je veselje, je mir. Je biti skupaj, je, ne rabiš planov, pa ne vem kaj, preprosto se zgodi in imaš nek ogen, ki je nalezljiv ali pa en parfum, ki gre naprej. In tam veš, da je Sveti Duh. Ampak, če se ne daš v to ženski način, če misliš, da moraš biti ti tisti, pa da moraš več molit, pa da moraš več to, pa da moraš več ono, ga glih dejansko je točno tisto, kar pravijo. Ljudje so pričakovali kraljestvo takoj. To je ista pašta, ves čas. Mi ne moramo njemu diktirati pravil igre. On je kralj, on je šef, on diktira. In mi samo hrepenimo, bi rekla Mala Tereska, dvigujemo nogico, vse ostalo dele, oni trije. Oče, Sin in Sveti Duh. Zraven je še Marija, pa angeli, pa nad angeli. Sem predolga sporočujem. Če smem jaz, ves čas, že spomnim se, ko sem bil star 16, 17 in tam naprej, so me privlačile skupine ljudi, ki so se imeli, mladih, ki so se imeli med sabo lepo. Pa ni bilo treba, da so imeli velike blazne načrte, ampak da so se imeli med sabo lepo. In ko sem sam to doživel, konkretno v Stolnici, v družini Podplutba, v naši mladinski skupini, kamor sem prišel ne po svoji lastni želji, ampak se je z mojega vidika to zgodilo slučajno. Ko sem dobil tako skupino, kjer so mi dali ime glavca, smo si tudi ostalim smo dali imena, se je to zgodilo čist spontano. Takrat se je začel moja rast. In potem sem iz tega začutil me dombosko poklico, iz tega sem rad pusto računalništvo so delati z mladimi, iz tega občutka skupin, ki se imajo med sabo lepo. In jaz še zdaj čutim, da to ni sam sociološki pojav, ampak da je to ena od najbolj pristnih oblik Svetega Duha kot veziva med ljudmi, ki se imajo enostavno lepo. In ko smo z družino ene 6-7 let nazaj mogli biti prvič prišli v Kančevce, moji otroci pa Simona še niso poznali kapucinarjev, tako dober, in ko so tam za nov let, na novoletno praznovanje z družine, ko so tam prišli ene trije, nič posebega ni bilo, v bistvu brez veze, kar so počeli, ampak oni trije so se imeli med sabo dobro. In je cela družina, s komer sem govoril, ne, če so vsi, ampak tisti, cela družina moja je bila impresionirana, koliko je pri kapucinih fino. A ne? In to zato, ker so se imeli oni med sabo lepo.
In čutim še zdaj in ves čas bom prepričan, da je to zame osebno najboljše agregatno stanje Svetega Duha, da je to vez med nami. Ja, pa tako pomaga, res. Velikrat se mi ujamemo na to, da tega ne čutimo, ne? In pomaga čisto razumsko ozavestiti, da je Božja volja, da je default vsakega kristjana to, da živi v moči Svetega Duha, da je napolnjen s Svetim Duhom in da na ta način živi kot Božji ambasador v svetu in da ne poskuša vsega sami svojih moči, ampak iz tega prepuščanja in to prepuščanje se pa mora dogajati, ker mora. Ko tudi živiš, ne, se tudi pozabiš, ne, ampak v resnici si tega najbolj želiš in to potem delaš kontinuirano. Ne. Sveti Duh je sicer tisti, ki te zasproto pomne o grehu, ne, in tisti, ki ga greh zrine iz tega prestola, ampak kontinuirano se spominjati, pa vabiti ga nazaj v svoje življenje, pa prost ne bo on v vsake odločitve, v vsakem stiku, v vsakem odnosu in ti odnosi, ko so prežiti Svetim Duhom, to se pozna to, ne? Kljub različnosti smo lahko skupaj, se lahko imamo radi, smo lahko brati sestre. Ne? In to je to. Hvala vam, tudi poslušalcem. Tole bo daleč najdaljša epizoda Gorečega grma, ampak je bila vredna. Zato te, Andreja, prosim, da odložiš mikrofon in prineseš tisto drugo stvar, da se zahvalim svojima gostoma z mini simbolično pozornostjo. Se bomo zahvali tudi sestram, karmeličankam. Ja. Ja. Čaki, najprej sta vidva. Smo že pico jedli, veste, na račun. Hvala. Hvala lepa. Goreče. Hvala, Matej.